Spoštovani, v dvorano prihaja predsednik Republike Slovenije, gospod Borut Pahor, z gosti. Spoštovani, prisrčno pozdravljeni v predsedniški palači na sprejemu za predstavnice in predstavnike humanitarnih organizacij. Prisluhnimo najprej kvartetu kljunastih flavt, ki ga sestavljajo dijakinje in dijak Konzervatorija za glasbo in balet Ljubljana iz razreda profesorice Mateje Bajt. Kot solisti že leta uspešno dokazujejo na šolskih in izvenšolskih nastopih ter tekmovanjih, v ansamblu pa delujejo od lani. Druži jih ljubezen, predvsem do renesančne in baročne glasbe, z veseljem pa posegajo tudi po moderni glasbeni literaturi. Za današnjo priložnost so pripravili kratek glasbeni program. Ana Birsa Krušec, Manca Katarina Svetina, Eva Majcen in Urban Klančar. Izvolite. Hvala. K besedi vabim predsednika Republike Slovenije, gospoda Boruta Pahorja. Spoštovani visoki gostje, gospe in gospodje. Najprej bi se obrnil k številnim prostovoljcem, ki danes niso z nami, so pa tudi v letošnjem letu prostovoljke in prostovoljci dali nenadomestljiv prispevek k temu, da lahko govorimo o Sloveniji kot solidarni družbi. Sprejmite prosim vsi navzoči in tisti, ki jih predstavljate, moje najbolj iskrene besede hvaležnosti za opravljeno delo in priporočilo, da tako skupaj tudi nadaljujemo. Opravičujem se za kratko zamudo, z predstavniki humanitarnih organizacij smo se za hip zadržali dlje, kot je bilo predvideno, kar nas je navedlo do zaključka, da bi se enkrat v januarju dobili na enem delovnem sestanku, ki ne bi bil omejen s časom in bi o vprašanjih, o katerih smo danes govorili samo površno, govorili zelo temeljito in morda poiskali tudi kakšne konkretne rešitve za kakšnega od problemov, o katerih smo se danes pogovarjali. Spoštovane gospe in gospodje, na globalni lestvici dobrodelnosti se Slovenija uvršča na 37. mesto, med evropskimi državami zavzema 11. mesto. Same humanitarne organizacije opozarjate, da je trend ustanavljanja vedno novih organizacij na tem področju prisoten že nekaj časa, kar pomeni,
da obstaja za to človekoljubno dejavnost, zanimanje in potreba. Hkrati opozarjate, da se žal finančna podpora države temu ustrezno ne povečuje, pa tudi donatorska sredstva ne naraščajo sorazmerno za večjo gospodarsko močjo. To je torej še veliko priložnosti za razvoj. Ni pa dobro, da se posamezne organizacije v težnji za izboljšanje vašega položaja in uresničevanje vaših plemenitih ciljev postavljajo ena proti drugi, kar je zadnje čase mogoče opaziti med invalidskimi in humanitarnimi organizacijami. Tako z humanitarnimi organizacijami, kot zlasti z invalidskimi večkrat v zadnjem mesecu, sem imel priložnost temeljitejših pogovorov in sem lahko opazil, da tukaj obstajajo nekatere zamere, utemeljene ali ne, ki bi jih bilo mogoče tudi dobro opraviti z enim skupnim sestankom in ugotoviti, kako je mogoče kakšen problem odpraviti. Delovanje humanitarnih organizacij je že dolgo zelo pomembno pri ustvarjanju boljše, bolj solidarne in bolj vseuključujoče družbe. Humanitarne organizacije pomagate približno tretjini Slovencem, da se lažje soočajo s svojim vsakdanom. To je izjemno in nenadomestljivo. Ne povem, da sem v zadnjem času poleg več sestankov z invalidskimi organizacijami imel sestanek prejšnji teden z predstojniki Centra za socialno delo v Mariboru, največjega centra za socialno delo, in danes z vami, in da sem skušal ugotoviti, kakšna je socialna slika Slovenije ta hip, ko lahko govorimo o tem, da se gospodarstvo krepi, ko lahko govorimo o nekem trajnejši rekuperaciji, okrevanju slovenske ekonomije, in smo lahko ugotovili, da se, če prav povzamem, spreminja tip revščine in da se spreminja tudi potreba po pomoči tistim, ki jih ocenjujemo za revne. Tako ocenjujejo v Centru za socialno delo, kot tudi humanitarne organizacije. To je zelo pomembno, ker to spreminja celotno mentaliteto vseh tistih, ki si prizadevamo za to, da bi humanitarnost, humanost, solidarnost ostala temeljna prvina, kvaliteta naše družbe, da razumemo potrebo po spremembi pri tematiziranju tega vprašanja. Vaša vloga je ključna pri zagovorništvu ogroženih posameznikov in družbenih skupin, ter pri opozarjanju in vzpodbujanju javnosti in države za načrtovanje in uresničevanje skupnih programov reševanja socialnih stisk prebivalcev. Postali ste nepogrešljiv deležnik pri izvajanju socialnih programov, ki jih državne institucije same ne zmorejo zagotoviti. Danes je profesor Keber zastavil vprašanje, ali bi bila idealna družba taka, v kateri bi država sama zagotavljala socialne storitve in bi bile te tako vrhunske, da ne bi bilo potrebno imeti humanitarnih organizacij. In smo se dokopali do odgovora, da si seveda vsi želimo idealnih razmer, ampak idealne razmere bi še vedno vključevale delo humanitarnih organizacij. Zakaj? Zato, ker gre tukaj za en pristen stik ljudi za ljudmi mimo institucij, kot je država. Mislim, da je to nenadomestljivega pomena. Tudi v tem smislu bi rad povedal, da torej ni naš cilj, da stremimo k temu, da enkrat humanitarnih organizacij ne bi bilo več potrebnih. No, vse nas ni treba, da nas je prehitro strah tega, ne? To vsi vemo, žal. Ampak, da je ta del prostovoljskega dela pri izboljševanju socialne slike Slovenije nenadomestljiv in da se seveda tudi mora spreminjati z problemi in z časom, kot jih ta čas postavlja. Še zlasti ste humanitarne organizacije pomembne pri skrbi za bolj kvalitetno življenje in enakopravnejše vključevanje posameznikov s psihosocialnimi težavami ter bolnikov s kroničnimi boleznimi. Velik je tudi vaš prispevek pri reševanju in lajšanju socialnih stisk in težav prebivalstva, ki jih država ne doseže. Vi veste, da kolikor me zdaj spominja vara, je to peti sprejem v tem mandatu, ki ga zaključujem, in da vsako leto nekako postrežete s podatkom, koliko uporabnikov je bilo deležno vaše pomoči. Letos, ko je bil ta podatek nekoliko bolj, bom rekel, temeljit,
ste zabeležili osupljivo številko 770 tisoč uporabnikov. To je osupljiva številka. 770 tisoč uporabnikov ne pomeni, da je 770 tisoč ljudi, ampak da je 770 tisoč krat bila potrebna pomoč humanitarnih organizacij, da je prišlo do lajšanja stisk ljudi. Z izvajanjem dejavnosti po načelih nepridobitnosti in prostovoljnosti ter doseganjem plemenitih človekoljubnih ciljev našo družbo moralno in etično bogatite. Zato se vam ob tej priložnosti torej zahvaljujem in se priporočam za vaše nadaljne delo. Čeprav Slovenci, glede na statistiko in veliko revščino po svetu, sodimo med bogatejše države, v bistvu statistično med najbogatejše države na svetu, sem prepričan, da je nujno potrebno izboljševati stanje najbolj socialno ogroženih posameznikov. Tudi, ko gre za to vprašanje, rekli smo že, da je potrebno upoštevati dejstvo, da se spreminja tip revščine in da je zato potreben tudi spremenjen pristop k njenemu reševanju, smo lahko ugotovili, da bi morda lahko ocenili, da je teh, ki so socialno najbolj ogroženi, nekoliko manj, vendar pa, da se postavlja en drug trend, ki nas mora ravno tako skrbeti, in to je, da ostajajo socialno izključeni eni in isti ljudje in tudi njihovi otroci, kar je v osnovi nepravično. Kaj ima otrok z položajem, v katerega je pahnjen, si ga pa ni ustvaril. Problem, ki ga vidimo, zlasti po tem pogovoru danes, je, da celo dva starša, mamica in oči, ne moreta svojemu sinu ali hčerki, morda več otrokom v družini, zlasti, če je ta problem, zagotoviti primernega otroštva, zato ker njun dohodek, kljub temu, da delata, ne zadostuje za to. To je primer socialne revščine, ko celo zaposleni starši ne morejo svojim otrokom zagotavljati normalnega otroštva v skladu z deklaracijo o otrokovih pravicah. Jaz bi se v tem smislu izognil drugim statističnim podatkom. Rekel bi, da so nekateri tudi zelo spodbudni in ne smemo spregledati tudi s pozitivnih trendov. Trenutno živi pod pragom revščine 14% našega prebivalstva, dobrih 18% izpostavljeno tveganju revščine. Torej, ti podatki so nekoliko obetavnejši, kot so bili tisti izpred leta dni. Pri čemer je pomembno za vse nas tukaj izbrane danes naslednje. Stopnja tveganja revščine bi brez vaše pomoči znašala 25%. To je pomembno. Ta razlika med 25% v primeru, da bi se vključevala v reševanje socialno izključenih samo država, in 14%, ki je rezultat tudi vašega dela, je pomembna razlika. Tukaj naredite dobrodelne organizacije pomembno razliko in smo se vam dolžni za to še posebej zahvaliti. Odprava, s tem sklenem, vseh oblik revščine povsod po svetu je tudi prvi od 17 ciljev agende 2030 za trajnostni razvoj, ki je bila sprejeta pred dvema letoma na vrhu Organizacije Združenih narodov. Boj proti revščini ostaja prioriteta v okviru 8 razvojnih ciljev tisočletja. Vse to nas zavezuje, da imamo tako zelo praktične, pragmatične probleme, ki jih je treba rešiti, pa tudi velike in plemenita stremljenja za prihodnost. Zaradi vsega, kar ste in kar boste počeli, zato, da bo Slovenija bolj solidarna, bolj humana, da bo ponujala svojim prebivalcem enake možnosti za njihov uspeh. Zlasti se mi zdi tukaj pomembno za tiste, ki so zaradi razlogov, ki jih niso sami zakrivili, nemočni, to so zlasti naši otroci, vsem, ki kakorkoli pomagate pri tem, da je njihovo življenje lažje in boljše, se ob tej priložnosti zahvaljujem, ker smo pred novim letom. Vam želim, da bi lepo preživeli božične in novoletne praznike in vam želim veliko osebnih in tudi skupnih uspehov v novem letu. Hvala lepa.
Hvala predsedniku republike. Besedi vabim predsednico Nacionalnega foruma humanitarnih organizacij Slovenije, gospo Natašo Sorko. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani gostje, spoštovane predstavnice humanitarnih organizacij in predstavniki humanitarnih organizacij. Ob tej priložnosti bi se najprej želela v imenu Nacionalnega foruma humanitarnih organizacij zahvaliti predsedniku republike za današnje povabilo, za današnji sprejem tukaj v tej predsedniški palači. Kot smo že ugotovili in kot je tudi že predsednik povedal, smo humanitarne organizacije izjemno pomemben del civilne družbe, saj naše dejavnosti, aktivnosti in programi pravzaprav omogočajo mnogim prebivalcem Slovenije možnost pogledati na svoje življenje z pozitivnega zornega kota v novih okoljih, ki zanje mnogokrat predstavljajo tudi novo družinsko okolje, ki ga sami v tem trenutku morda ne zaznavajo. In ti ljudje v humanitarnih organizacijah, torej mi, jih slišimo in pomagamo in jih razumemo. Kot je bilo že povedano, je preko 700 tisoč uporabnikov nekako vključenih v naše programe v humanitarnih organizacijah, hkrati pa ni zanemarljiv podatek niti to, da preko 60% vseh prostovoljskih ur je opravljeno ravno na področju socialne dejavnosti, torej na področju dejavnosti, ki jo upravljamo humanitarne organizacije. Iz dneva v dan, iz leta v leto je vedno več je število humanitarnih organizacij, kar je konec koncev tudi nek odziv družbe pravzaprav, da prebivalci Slovenije potrebujemo ali pa potrebujejo vedno več storitev programov naših organizacij. Naša naloga je seveda, da opozarjamo na vse tisto, kar menimo, da bi bilo potrebno še urediti. In pravzaprav je še mnogo tega, sigurno mnogo nalog, ki nas v prihodnje še čakajo in ki jih bomo prav gotovo tudi opazili, videli, ker ravno naloga humanitarnih organizacij je tista, da prepoznavamo potrebe posameznih ljudi, posameznika, prepoznamo njegovo stisko, mu poskušamo prisluhniti in seveda mu pomagati. Seveda različni podatki kažejo, da se ekonomska kriza malo umika, ampak mi pri naših uporabnikih pravzaprav tega še nismo zaznali. Nasprotno ugotavljamo, da naši uporabniki potrebujejo več pomoči, več podpore, več svetovanja, več spremljanja. Potrebujejo več, bolj poglobljeno naše strokovno delo in mi smo seveda tisti, ki z namenom povezovanja tudi med nami samimi organizacijami, lahko za tega posameznika naredimo še mnogo več, kot si morda sploh lahko predstavljamo. Lahko bi rekla, da je bilo leto 2017 prav gotovo zelo uspešno za nas humanitarne organizacije, saj smo vsi po vrsti sledili svojemu poslanstvu, kakor tudi je vsak posameznik, ki je aktiven v humanitarni organizaciji, tako tisti, ki so zaposleni, kot seveda številni prostovoljci so nekako uresničevali svoje življenjsko poslanstvo pomoči drugim. Morda je tista oseba, s katero ima stik posameznik, ki je v stiski, edina oseba v tistem trenutku, ki jo sploh lahko razume. Zaradi tega si pravzaprav želim, da bi tudi v prihodnje ohranjali to naše poslanstvo in bili še v večji in boljši službi posameznika in temu, kako v bistvu mu pomagati. Ker pa se seveda leto nekako zaključuje, in tudi moj govor bi vam vsem skupaj zaželela resnično srečne in mirne božične praznike in čim bolj uspešen vstop v novo leto, v katerem naj se vam zgodi vse tisto, kar si sami najbolj želite za vas osebno in za vaše organizacije. Hvala. Hvala gospe Sorko.
Hvala. Spoštovani, vse goste vljudno vabim, da se pridružijo predsedniku republike za skupinsko fotografiranje na stopnicah pred vami. Thank you.